Pozdravljeni v oddaji Jubilate. Glasba je medij, skozi katerega veje duh. Duhovna glasba je samo potrditev tega. Jubilate pa je tista oddaja, ki potrjuje duhovno glasbo. Potem so tu še glasbeni gosti, ki potrjujejo jubilate. Stane Bešter je že eden takih. Je redovnik, kapucin, glasbenik, tudi župnik, v vsem tem pa duhovnik. Pripravljeni smo, da ga bolje spoznamo. Dobrodošli. Hvala. No, v tej uvodni kratki predstavitvi sem gotovo pozabil omeniti, kakšen poklic ali naziv bi še kaj lahko dodali temu. Je kar v glavnem vse. Bistveno je to, da sem res redovnik kapucin in da sem tudi duhovnik. Morda, zakaj ravno kapucin? Kako je vaša pot pripeljala do tega? Ravno ta niša? Zelo zanimivo. Res je, zelo zgodaj sem začutil veselje za duhovniški poklic že v moji rojstni župniji. Potem pa sem se preselil k moji teti. Moja teta me je vzela k sebi v Škofjo Loko. Doma sem iz Sevške doline, Dolenja vas, župnija Sevca nad Škofjo Loko. Potem pa sem živel pri teti v bližini Škofje Loke. In tam sem v mojih najstniških letih, od 5. razreda osnovne šole naprej, zahajal v cerkev bratov kapucinov, ki živijo v Škofji Loki, kot ministrant in se z njimi povezal. In tako našel to nišo do tudi redovniškega poklica kapucina. Vedno sem ohranjal to veselje do duhovništva, in potem tudi redovništva, čeprav je bilo tudi nekaj drugih opcij, pa vendar sem se za ti dve potem izrečno odločil in odločeval se do večnih zaobljub in do duhovniškega posvečenja. Ste dejansko razmišljali tudi o kakšnem drugem poklicu pred to dokončno odločitvijo? Ja, seveda, kot mladostnik je razmišljaš, imaš tudi domišljijo, veselje, kaj bi bil vse. Ampak nekaj posebnega takrat nikoli ni bilo navzoče. Le v času mojega šolanja v gimnaziji, ko sem bil že semeniščnik v kapucinskem malem semenišču in sem obiskoval glasbeno šolo, učil sem se violino in sem nižjo glasbeno šolo tudi naredil, sem premišljeval tudi o glasbeni poti. Bila mi je zelo velik izziv, ker sem imel izjemnega pedagoga in me je izjemno tudi spodbujal in tudi nagovarjal, da bi nadaljeval to pot. Ste že glasbeni talent odkrivali tudi prej, v mogoče rani mladosti? Vedno sem rad prepeval in so to opazili učitelji, zato da sem šel v glasbeno šolo in se učil violine, je gotovo v narekovaju kriv učitelj glasbe iz osnovne šole, ki me je preprosto poslal v glasbeno šolo in me tudi zelo podprl, za kar sem mu zelo hvaležen. Tudi v njegovem šolskem, otroškem zboru sem prepeval. Kam pa vas je naprej vaša študijska pot potem vodila? Po opravljenem noviciatu, po drugem letniku gimnazije, sem seveda nadaljeval gimnazijo. In takrat sem tudi začel igrati kitaro v glasbeni šoli. Žal, samo eno leto, to mi je zelo žal, zelo mi je žal, ker bi lahko tudi z klasično kitaro, s tem pristopom veliko obogatil ritmično duhovno glasbo. To danes vidim in mi je zato zelo žal. Kaj se je pa zgodilo, da niste še kakega letnika dopolnili? Ja, začel sem se ukvarjati z mladinsko glasbeno skupino, ki mi je vzela zelo veliko časa.
ampak mi je dala ogromno veselja in tudi ob njej sem se zelo razvijal. Ta mladinska glasbena skupina obstaja še danes in se je zamenjalo že ne 6-7 voditeljev in ne 5 generacij. Obstala pa je zato, to sem siguren, ker je bila vedno vključena v bogoslužje. Je to skupina, ki še danes deluje v vaši župniji, v Štepani vasi? To je skupina, ki še vedno deluje v naši župniji in nekako skrbi in animira petje pri otroških in mladinskih mašah. No, kot sva že omenila, sedaj živite v Ljubljani. Nekje sem prebral, da ne marate ravno slabega vremena. Kako gre to dvoje sploh skupaj? Ja, saj tudi v Ljubljani ni vedno samo megla in slabo vreme. So tudi sončni dnevi, jasno pa je. In mislim, da se tudi vi, dragi gledalci, strinjate s tem, da imamo radi lepo vreme. Prav nekaj preteklih dni smo lahko uživali v čudovitem soncu, ne samo, ki je v hribih, na deželi, na smučišču, ampak tudi v Ljubljani. Za čuda se je Božja milost razlila na prestolnico. Lepo. No, posebej me pa zanima seveda vaše glasbeno udejstovanje. Nastopate oziroma ste član kar vaše matične hiše kapucinske, samostana, nastopate pa pod imenom Bratje Kapucini, preprosto. Nam lahko poveste kaj o začetkih, o nastanku, kako je se skupaj začelo? Začelo se je spontano in sicer sam sem že bil duhovnik, in moji predstojniki so me postavili za vzgojitelja bogoslovcev, danes rečemo ponovincev. In pač sem nadaljeval s tem veseljem do petja in smo redno tudi prepevali. Zelo spontano, tedensko smo imeli vaje, preprosto iz veselja in hkrati iz izzivov. Peli smo pri kakšni nedeljski maši, recimo v nedeljo zvečer, a ne, ko je bilo potrebno pokriti petje v cerkvi in smo katero zapeli. In to nas je kar spodbudilo, da smo se v tej smeri začeli zelo truditi. Koliko let nazaj pa segajo te vaše korenine, ko ste bolj resno stopili v glasbene vode kot Bratje Kapucini? Tako rečem, da po letu 1983, ko sem postal vzgojitelj in smo takrat res veliko prepevali, potem pa že takrat se je bilo to vedno v navadi, da smo šli po župnijah in tudi pričevali za duhovni poklic, za duhovništvo, za redovništvo in smo vsa ta pričevanja vedno prepletali s pesmijo. Potem pa, ko so ti ponovinci ali bogoslovci in dijaki postali tudi duhovniki in sem sam imel tudi priliko, da sem izstopil iz rednega vrveža in imel dovolj časa za študij in tudi glasbeno udejstvovanje, smo zbrali material za 2 audio kaseti, ki smo jih izdali prvo leta 1993, drugo pa leta 1994 in smo jih potem izdali veliko kasneje na CD-ju, ki je še sedaj tudi dosegljiv z naslovom Zapojte z nami, Gospodu. To je bilo v smeri prepevanja Bratov Kapucinov, kar spontano in po potrebi delamo še danes.
Ali se je popularnost samostana, če se malo zapošalim, kaj povečala, ko ste začeli tudi z glasbo, z glasbenim udejstvovanjem? Je bilo več novincev, več popraševanja? Ja, glejte, vsaka stvar prispeva tudi k temu, da kot bratje nagovorimo celovito, a ne? Tudi to, ne morem pa trditi, da bi bilo to odločilno. So še mnogi drugi pomembnejši vidiki, kot je duhovnost, kot je redovništvo, bratstvo, kot je duhovniški poklic, ne? To so stvari in veselje do vsega tega, da to radi živimo in delamo. To je odločilno bilo za animacijo vseh, ki so potem se odločili in postali naši bratje. Koliko članov oziroma bratov pa vas poje oziroma vas sodeluje v skupini? Nikoli ni bilo izrečno število določeno, ko smo spontano hodili po župnijah in prepevali. Se pa je izoblikovalo počasi jedro, tako imenovani naš kvartet bratov Kapucinov Mir in dobro, ko smo stopili tudi v studio in posneli te pesmi. Vendar danes nastopate tudi pod širšo zasedbo, veččlansko. Sigurno vedno radi vzamemo s seboj tudi sedanje ponovince, ki lepo pojejo, radi pojejo. Naprimer, ko gredo naši bratje na misijon, potem voditelj misijona vedno predlaga v župniku in sodelavcem za en večer takšnega pričevanja. In običajno tako tudi gremo in sodelujejo vsi, ki radi pojejo z nami, vsi bratje. Pa če tudi niso snemali teh kaset in CD-ja. Med člani skupine je pa tudi Štefan Kožuh, če se ne motim, ki je sicer gvardijan samostana in pa tudi provincial. Ali ima tudi vlogo kakšnega duhovnega vodje posebej v znotraj skupine? Sigurno. Na tem mestu ga zelo rad pohvalim kot izjemnega duhovnega voditelja tudi nas bratov Kapucinov v provinci, v Sloveniji. In gotovo se to odraža tudi tukaj. Štefan Kožuh je bil od vsega začetka pevec v skupini nas bratov Kapucinov. Vam pa lahko zdaj povem eno našo težavo, ki smo jo imeli ali pa jo še imamo. Dokler smo bili študentje, je bilo za prepevanje in za neko ustvarjanje veliko več možnosti in časa in tudi zagnanosti. Ko pa smo postali duhovniki, smo se razkropili vse povsod in ko nismo mogli priti skupaj, takrat tudi nismo mogli nekako v tej sestavi nastopiti, ne, ali iti na pričevanje. Oziroma se je morda poslužil upoštevanje pokorščine, če vam je dal kar ukaz, da se zberete kdaj. To je bilo bolj spontano, saj vsi radi pojemo in tudi med nami je kakšen brat, ki je še veliko bolj zavzet od mene in je spodbudil, da smo vadili in da smo šli na kakšen nastop, na pričevanje, obiskali župnije. So nas pa tudi zelo veliko vabili, pa nismo mogli izpolniti toliko vabil, ker praktično včasih tudi ni bilo mogoče. To je ena stvar. Druga stvar pa je bila, da pa smo v kakšni drugačni zasedbi. To, kar zmoremo in to je naša značilnost, da nimamo ne vem kakšnih zahtev v tem smislu, zdaj pa mora biti vse naj, ampak tisti, kar zmoremo in kolikor zmoremo, radi gremo med ljudi in zapojemo tako, kako zmoremo.
No, pesmi, ki jih prepevate, so deloma vaše, avtorske, deloma pa znane popevke, DRG napevi. Kdo izmed vas pa ima največ navdiha pri pisanju? Moram reči, da med nami ni toliko tega, teh dejavnosti bilo, tako da nimamo avtorskih, posebnih avtorskih pesmi, jih imamo zelo, zelo malo. Bom pa povedal našo značilnost. Dobro, jaz sem sestavil nekaj melodij. Sam sem veliko tudi prevajal. Kot sem bil v tujini, so me inspirirali moji sobratje, ki so prepevali naprimer v Italiji. In to potem bom tudi lahko zapel kakšno pesem. Temeljni avtor naših besedil je sveti Frančišek sam, ker veliko pesmi, ki jih prepevamo, so narejene po molitvah, ki jih je on zapisal ali so od njega ostale. Zelo rad pa vam omenim osebo, ki jo zelo cenim in zelo spoštujem in je tudi kar nekaj časa z nami sodeloval, to je kantavtor Janez Briški, ki je za drugo audiokaseto dejansko napisal glasbo, tudi besedilo preuredil, besedila Frančiškovih molitev, potem pa tudi naredil ali in izvajal spremljavo s klasično kitaro, kajti on je profesor klasične kitare. Tudi v pesmaricah je moč zaslediti kar nekaj njegovih pesmi. Kako pa je z vašimi, še ustvarjate? Jaz osebno, kakšno še preveden, zelo rad spremljam ritmično duhovno glasbo in kakšna, ki se mi posebno vtisne v srce, jo potem vzamem v roke. Moram pa priznati, da je za ustvarjanje potreben čas in mir. In zdaj, ko sem duhovnik, je to možno samo po noči. In se je zgodilo, da sem pesem Zapuščam vam svoj mir, ki je nastala v Kanadi leta 2002 za svetovno srečanje mladih s papežem. Tisto sem z velikim veseljem in v šusu prevedel. In rad rečem, da mi je pisana na kožo. Sicer pa je potem nočni čas bolj tisti, ki je ustreznejši vam za to vrstno delo. Tako je, samo ker smo zvečer tako zmatrani, da gremo raje spat. Zjutraj pa tudi ni obstanka, kaj ne da? Zjutraj je pa prav, da vstaneš, da greš k molitvi z brati. To je naše prvo opravilo, naše prvo srečanje z Gospodom in med seboj. In če si utrujen in zaspan, je težko. Zato je prav, da si svež in spočit, da lahko začneš nov dan in izpolnjuješ poslanstvo, ki ti je zaupano. No, za tokratni predah pa nam boste zaigrali kar pesem Trije modri, pa vas kar prosim, če vzamete v roko kitaro. Trije modri k nam prihajajo, prvi je ljubezen, orožje Jezusa, drugi je veselje, luč srca, tretji je modrost, Bog nam ga pošilja, tretji je modrost, Bog nam ga pošilja. Prinašajo nam kniza miru,
dolgo hodijo za man. Naš kralj Herod, zlo sveta, nam brani prinesti ga na svet. Dajmo, ubijmo zlo v nas, ne bo več vojne, lakote, samote, zapostavljanja, rasizma, ha, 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 rasizma, ha, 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 ha. Naš knjiz bo zopet prišel med nas, prinesli ga bodo trije modri, ko zavladali bodo v nas ljubezen, veselje in svetost. Dajmo, ubijmo zlo v nas, ne bo več vojne, lakote, samote, zapostavljanja, rasizma. Ha, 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 rasizma, ha, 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 ha. Smo že nazaj. Ravno kar slišana pesem je vaše avtorsko delo. Nam lahko poveste kaj o njenem nastanku in pa njenem sporočilu? Ta pesem je res ena od prvencev, takole, zelo majhnih. Moje je samo glasba, besedilo pa je napisal moj prijatelj Andrej Štefančič. Bila sva generacija skupaj, bil je župljan v župniji Ljubljana Štepanja Vas in smo tako skupaj začeli s to mladinsko glasbeno skupino ali ansambel. Čist na začetku. Potem pa je on šel zelo lepo, zanimivo pot v marinem delu in je danes kot fukolarin v Bukarešti odgovoren za Romunijo. In je to eno zelo lepo dejstvo. Posebna služba. Posebna služba in tudi moje veselje zanj, da je on našel tudi takšen izjemen duhovni poklic. Njegovi starši živijo še vedno v Ljubljani, v naši župniji, se videvamo vsak dan. Oče in mama redno prihajata k maši. Pesem je zelo mladostna, mladostniška. Takrat smo jo radi prepevali med mladimi, po mladinskih skupinah. Govori pa o treh modrih, treh kraljih, ampak danes, ne, vsak človek, vsak izmed nas je nekako povabljen, da bi kot trije modri našel Jezusa in Jezusovo oznanilo ljubezni, dobrote, miru razdajal naprej. Se pravi, ima tudi sodoben človek še dovolj modrosti, da je sposoben, če le želi najti Jezusa danes, kot trije modri nekoč. Sigurno in globoko verjamem, da bo to do konca sveta. Jezus bo do konca sveta izziv človeštvu in mnogi ga najdejo, mnogi smo ga našli in prepričan sem, da ga bodo mnogi našli in v njem našli tudi svoj smisel življenja. Ta globoka duhovnost se nasplošno odraža tudi v drugih vaših pesmih, ne? Sicer pa slovijo pesmi kot umirjene, globoke, lahko bi pa rekel, da tudi po zvenu so nekatere take ljudskega zvoka, se pravi, osebno izkustvo je prisotno, občutljivo, se strinjate s tem opisom nasplošno? Sigurno. Vse pesmi so v glavnem molitve in to smo tudi želeli, zato ker so molitve, smo bili prepričani, da jih lahko uporabljamo v bogoslužju. Naše prepevanje je zelo umirjeno,
meditativno, bi lahko rekli. Potem, po drugi strani pa, ko smo mi začeli prepevati, smo imeli pred seboj nekaj momentov, za katere smo se čutili posebej nagovorjene. Recimo, jaz osebno, takrat je bilo že kar nekaj tudi skupin ansamblov, ki so delovali v cerkvi na Slovenskem, ki so tudi posneli. Sam osebno sem se zelo čutil poklicanega, da prepevamo pesmi povezane s Frančiškom in s frančiškovskimi vrednotami. In se to vidi. In mnoge pesmi, ki jih prepevamo mi, so Frančiškove molitve. Potem naše prepevanje ni klasično v prvi vrsti. Rad pa rečem tole, da smo združevali eno in drugo. A ne, ko smo posneli obe kaseti, smo vedno izbrali duhovne ritmične pesmi in klasične zborovske in prepevamo kot moški kvartet, ne. Zanimivo se mi zdi že to, vaša ubranost oziroma to harmonija več glasja. Pa tudi, kadar gre za enoglasje, petje, enoglasno petje, je neverjetno, kako enakomeren ton proizvedete, kot da se ne čuti, da je več ljudi hkrati po enoglasje. Se pravi, stvar, ki profesionalnim pevcem dela težave, jo vi s tako blagostjo in lahkoto podate v pesem, ne? Ja, tako, zdi se mi, da nam je duhovnost k temu veliko pripomogla, obenem pa tudi prepevanje samo nas je povezovalo, uglaševalo in smo Bogu hvaležni, no, da je tudi tako, da so pesmi tudi tako tudi nastale in bile posnete. Moram pa tudi reči, da nam je za samo snemanje pomagal Tomaž Tozon, ki je zelo znan v Sloveniji, v slovenskem glasbenem kulturnem prostoru. In nas je on dejansko izostril, naučil in potem tudi vodil snemanje. Sicer spremljate tudi drugo DRG glasbo. Ste pravzaprav poznavalec, če rečem, kar zgodovine te scene v Sloveniji. Napisali ste tudi članek o tem, kako torej ocenjujete slovensko glasbo, če lahko en tak pregled narediva. Rad govorim o DRG glasbi, ali recimo včasih so rekli o verskih popevkah. Tako. In sem vesel, da sem tudi lahko sledil, tudi sam prepeval in soustvarjal to glasbo. Rad pa poudarim tudi, da sem vedno zelo cenil in gojil klasično cerkveno glasbo, cerkveno ljudsko petje in da se za eno, drugo in tretje tudi danes prizadevam v župniji, v občestvih, v cerkvi na Slovenskem. DRG glasba ali duhovna ritmična glasba pa se mi zdi pomembna zato, ker morda mladega človeka, posebej iz najstniških let naprej, morda najbolj nagovori, ko ni nekako v sebi dovzeten za ljudsko pesem, ko je za klasično glasbo ne mara ali mu je tuja, nedosegljiva in se najprej oprime ritmične glasbe. Morda k temu prispeva tudi pojav ritmične glasbe, pop glasbe, rock glasbe, nasploh v svetu danes, ki je zelo močno navzoča v medijih in tako naprej. Vendar imajo tudi nekateri pomisleke, da je ravno zaradi te svoje včasih celo agresivnosti morda ni liturgična, ni ustrezna. Kako pa vi gledate na to, se pravi,
se sklada s tem duhom cerkve, duh veje, kodr hoče? Prepričan sem, da je potrebno pristopiti k ritmični duhovni glasbi z eno odprtostjo razločevanja duhov, če lahko tako rečem, in vsako glasbo in stvaritev pesmi po besedilu in prav tako po glasbi je treba preizkušati, preverjati. Skozi to preizkušanje, preverjanje, razločevanje duhov, če lahko prav to besedo iz duhovnosti... Svetopisemski izraz. Ja, mislim, da tudi ta glasba, prečiščena, ko jo občestva doživljajo kot molitev, kot izraz čutenja mladih, lahko in prav je, da vstopa tudi v bogoslužno petje. Morda bi lahko celo rekli, da gre za novo evangelizacijo oziroma obliko lete, kakor je rekel Janez Pavel II. Sigurno. Vsebinsko, tematsko so pesmi v duhovni ritmični glasbi gotovo veliko močneje izpovedne, veliko globlje, kot morda marsikatera klasična ali ljudska cerkvena pesem. Tako, povsod... Ravno zaradi glasbene podpore, ki je močnejša oziroma bolj pestra dodelana. Jaz bi tako rekel, da... Z instrumentalnega stališča mišljenja. Sigurno. Je pa narava duhovne ritmične glasbe res... morda toliko drugačna, da jo je zelo treba preverjati in preizkušati. Ampak, ko gre za oznanjevanje, na primer, da ena skupina kristijanov stopi na trgu, na oder in pričuje o svoji veri in podpre z sodobnim čutenjem, z sodobno ritmično duhovno glasbo, svoja pričevanja pa lahko nagovorijo mnoge mlade. Ko pa gre za vstop v bogoslužje, je pa potreben res toliko večji premislek in preverba, preizkušanje in razločevanje, da pesmi, ki jih uvajamo v bogoslužje, res so molitve in so izraz našega odnosa do Boga in tudi do občestva drug do drugega, to, kar je bogoslužje. Kako pa je z oznanjevanjem vaše skupine, bratje Kapucini, koliko ste nastopali pravzaprav? Kako pogosto? Kje vse? Ja, kot rečeno, ker smo duhovniki, smo tudi redovniki in ima vsak svoje zadolžitve, svoje dolžnosti, jaz kot župnik na župniji, brat Štefan kot predstojnik, brat Vlado je isto župnik in predstojnik v Vipavskem križu. Nismo mogli toliko se udejstvovati kot skupina, kot kvartet bratov Kapucinov in nastopati in pričevati v preteklosti. V zadnjem času pa živimo zopet bliže skupaj. Naprimer, v hiši smo trije iz kvarteta. Samo Vlado, brat Vlado je v Vipavskem križu, potem je veliko lažje priti skupaj in tudi se pripraviti na kakšen takšen večer. V zadnjem času, ko gredo naši bratje na župnije, da vodijo ljudske misijone, običajno v dogovoru z župnijo in župnikom pripravimo en tak večer pričevanja, evangelskega pričevanja z besedo in pesmijo in takrat zapojemo, zaigramo in spregovorimo tako, kako nas
poznate. Lani 2010 ste imeli tudi na Rakovniku v Ljubljani koncert. Kakšni odzivi so bili tam? Baje, da je bil zelo odmeven. Lahko se na tem mestu zahvalim organizatorjem teh večerov drge glasbe na Rakovniku, da so nas spodbudili, da smo bolj zavestno začeli spet skupaj prepevati in pripravljati takšne večere. Res smo z veseljem prišli in zapeli ter pričevali o našem življenju, o evangeliju, o poslanstvu in če le možno, radi kaj takega tudi ponovimo. Se pravi, vam je dal tudi hkrati veliko spodbude ta nastop za trenutna in nadaljnja sodelovanja. Tako, še posebej drugi bratje so zelo postali zavzeti, da na tem področju še kaj več naredimo. No, omenila pa sva že tudi CD, ki je izšel leta 2001 kot posledica dveh kaset, predhodnih audiokaset. Naslov ima Zapojte z nami gospodo. Kako je prišlo pravzaprav do te ideje, da ste začeli prav z snemanjem? Kdo je bil tisti pobudnik? Prav pobudnik za snemanje, neposredni pobudnik, to je bilo daljnega leta 1992-93 je bil naš takratni provincialni minister, brat Vinko Škafar, ki je sedaj tukaj v Mariboru župnik na Studencih, prav v naši bližini. Tako je. V resnici je njegova zasluga, da smo pristopili k temu projektu. Nasploh nas je vedno glasbeno zelo spodbujal, pa bi morda zdaj spregovoril tudi o predhodnih stvareh, ki jih je enako spodbudil, podprl in omogočil brat Vinko Škafar. Tu pred nami na mizici so tri pesmarice z naslovom Vsi zapojmo gospodu. Prva je nastala danega leta 1979, ko sem bil sam še bogoslovec in sem se, torej veliko sem prepeval, gojil to glasbo, še posebej v mladinski glasbeni skupini, ki sem jo že omenjal, v župniji Ljubljana Štepanja Vas. Zbiral pesmi, zato da smo lahko prepevali, da smo imeli vedno kaj novega. Povezan sem bil z drugimi bogoslovci, ki so delali na tem področju. Najbolj viden je bil takrat duhovnik, danes duhovnik, Dinko Bizjak. Vsi smo poznali duhovnika jezuita Franca Cerarja, ki je predhodno izdal dve pesmarici Za pojmo bratje 1 in Za pojmo bratje 2. Tudi tule ste jo sabo prinesli. Seboj sem prinesel res pesmarico Vsi zapojmo gospodu 1, ki je potem, lahko rečemo, nadaljevanje pesmaric Zapojmo bratje 1 in 2. In tudi pri nas sta nastali pesmarici Vsi zapojmo gospodu 1 in leta 1984 pa Vsi zapojmo gospodu 2, ta je že zelo Vitala, ja. Obdelana in zdelana. Vse pesmi so notografirane. Posebnost teh dveh pesmaric je, da so vse pesmi notografirane. In notografijo za prvo pesmarico Vsi zapojmo gospodu 1 je ročno pisala Metka Podrgajs, danes sestra Ivana Podrgajs v Karmelu, v Sori pri Škofji Loki.
drugo pesmarico, Vsi zapojmo gospodu 2, pa so notografirali naši ponovinci ali študentje teologije, ki so tudi pevci v času študija, pravzaprav novicijata, so imeli to delo in so notografirali pesmarico Vsi zapojmo gospodu 2. Potem pa je leta 1992 nastala pesmarica Vsi zapojmo gospodu, ki združuje besedila prve in druge in so dodane še številne druge, to pa je pred nami ta rdeča pesmarica. To je bila dejavnost, ki jo je v resnici animiral, začel in zelo podprl ter spremljal brat Vinko Škafar in smo mu za to zelo hvaležni. Tudi, da je prišlo do snemanja, CD-ja je gotovo velika njegova zasluga. Vidimo tudi še nekaj drugih pesmaric, še danes jih tudi izdajate. Kako je pa z njimi, za romanje Asizi med drugim? Tako, prav recimo, kapucini smo v Sloveniji znani po romanjih mladih v Asizi in prav letos bo 20. leto. 20 let že romamo v Asizi in že na začetku, ko smo to romanje pripravljali, smo vedno pripravili tudi izbor pesmi, ki smo jih potem prepevali na romanju. In tako smo vedno za vsako leto pripravili nov izbor pesmi, seveda nekaj iz prejšnjega leta, nekaj novih, ker si pozoren, pesmi nastajajo v obilju vse do danes in tudi v bodoče bodo, hvala Bogu, veliko je mladih ustvarjavcev, piscev besedil, prevajalcev, potem piscev glasbe, predvsem pa kristjanov in vernikov, ki tem pesmim dajejo in dajemo dušo in duha. In radi, vsi radi slišimo kakšno novost in nas vsebina nagovori in tako je prišlo do teh izdajanj čisto pesmaric za interno uporabo za vsako leto in imam tukaj pred vami nekaj teh pesmaric, prav tale je pesmarica, ki smo jo uporabljali na romanju v Asizi lansko leto. In prepevanje, izraz vere, kot izraz vere, verovanja, odnosa do Boga, odnosa do bližnjega, do narave, našega medsebojnega povezovanja in življenja skupine, ki gre na romanju, ima velik pomen prav pesem. Pripravljate pa tudi novo pesmarico, ki bo obsežnejša, baje, da gradivo za njo že imate, oziroma obsežen seznam pesmi tudi? To pa gre za eno drugo stvar, kjer sodelujem, sicer trenutno stvar miruje. V cerkvi na Slovenskem je nekako dozorel čas med glasbeniki, med tistimi, ki razmišljajo in potem odločajo tudi o liturgični glasbi, da bi v ljudsko pesmarico uvrstili tudi ritmične duhovne pesmi, še posebej tiste, ki so v bližnji preteklosti nekako skoraj da postale ljudske in jih je verno ljudstvo prevzelo, da bi jih izdali v tej ljudski pesmarici, ki jo na nek način želi izdati posebna skupina, na čelu katere je Matej Podstenšek, glasbenik, in je pač ta stvar v nastajanju.
smo se v preteklosti večkrat sestali in nekako se pogovarjali in premišljevali, katere pesmi bi nekako prišle v to cerkveno, ljudsko pesmarico, tudi z območja ritmične duhovne glasbe. Da na glasbo res veliko date, bratje Kapucini, že priča dejstvo, da vsako leto v Kančevcih, v Prekmurju, vodite za vikend, se pravi tako imenovani pevski konec tedna. Kaj dejansko bolj podrobno to pomeni, zakaj gre? Pevski konec tedna je nastal ali se je začel v letu 2000. Čeprav je že šlo za kakšno predhodno srečanje in konec tedna pevcev različnih otroških pevskih zborov. Ampak takrat smo res tako romarji v Asizi, kakor skupine mladih, ki so se povezovale ob frančiškanih, minoritih in kapucinih, katerih jedro je danes Frama ali Frančiškova mladina. Tam je prišlo do te pobude. Frama je tudi dala eno izjemno pobudo za srečanja Podaj mi roko, ki potekajo v oktobru in so nekako spodbujena ob molitvenem, svetovnem molitvenem dnevu za mir v duhu Asizija, ki ga je začel papež Janez Pavel II. 27. oktobra 1986 in bo letos 25-letnica. In že slišim, da je naš papež Benedikt že razglasil srečanje ponovno v Asiziju v oktobru. Podrobnosti mi še niso znane, ampak vem pa, da to srečanje molitveno, srečanje predstavnikov vseh svetovnih verstev letos v oktobru v Asiziju bo. No, ta srečanja Podaj mi roko so bila vedno zaznamovana s pričevanjem, kjer ima zopet petje in glasba zelo pomembno vlogo. Začeli smo v Ljubljani na Prešernovem trgu. Je bila to takrat gotovo ze strani verskih skupin, cerkvenih skupin, velika novost in vse te dejavnosti, romanje v Asizi, srečanja Podaj mi roko, so nas spodbudile, da smo začeli tudi s pevskim koncem tedna, na katerem smo potem se učili novih pesmi. Vedno smo pripravili tudi gradivo, izbor pesmi, ki smo se jih želeli naučiti. Vedno smo to srečanje tudi duhovno obogatili z katehezo, z molitvijo, z mašo in tako naprej. Pa rad bi omenil z pevskimi konci tedna in z srečanji, Podaj mi roko, dve osebi, ki sta odločilno nekje spodbujali te stvari in tudi nas, brate Kapucine, spodbujali. To sta dve sestri, Jana in Natalija Podjavoršek. Natalija se je potem poročila, je poročena. Jana pa še vedno deluje v cerkvi na Slovenskem, sicer sedaj na drugih področjih, zelo aktivno in zavzeto, ampak prav njima dvema želim, njiju dve želim izrečno izpostaviti ob srečanjih Podaj mi roko in pevskih koncih tedna v Kančevcih. Ponovno bi si privoščili nekaj glasbe. Katero pesem ste izbrali za drugo? Druga pesem mi je zelo pri srcu, po vsebini. Me je zelo nagovorila, izhaja iz mjuzikla v Svetem Frančišku Forza venite gente, pridite ljudje na trg in nekako govori o frančiškovem srečanju z gospo ubožnostjo,
pravijo v mističnem jeziku, da se je Frančišek poročil z gospo ubožnostjo in hočejo reči, da je Frančišek prevzel Jezusovo uboštvo in ga živel do konca, tako da je tudi danes izjemen lik o uboštvu v duhu človeka, ki je ubog pred Bogom. On je pojem take osebe in ta pesem govori o tem. Pa ji prisluhnimo. Ko bo Frančišek prišel tisti dan, rada bi rekla mu tako. Reci, ubožnost, sem tvoja samo, jaz, ki uboga sem tu. A Frančišku bom rekla takrat, dobro viš, da uboga sem jaz, kruh nebesa poživam s teboj, a svobodno ni moje srce. In on, Frančišek, poslan od Boga, zjukal se bo nad menoj. Rekla mu bom, kakšna ubožnost sem jaz, on odgovoril mi bo. Glej, ubožstvo, ubožstvo ni Bog, saj ubožstvo je suženstvo zan, brez okusa je kruh in nebo. Če tvoj kruh ni svobode okus. Frančišek prišel tisti dan, lastovke krila imela bom. Jaz poletela, svobodna bom z njim, tja pod svobodno nebo. No, kitara se je že oglasila. Kitara sicer je vaš najbolj prepoznavni atribut, če se izrazim s temi nekoliko svetniškimi izrazi, ampak ste že rekli, da ste končali glasbeno šolo iz violine. Ali je to, sta to edina dva inštrumenta, ki sta zastopana pri vas? Ja, dobro, sem se usedil še tudi za harmoniji, ali za orgle, takole čiste kot samouk, ampak to je tako malo, da nima smisla, da o tem govorim. Rad pospremim kakšno ljudsko petje kdaj z igranjem, preprostim igranjem, ampak to ni toliko pomembno vredno. Rad bi vam, dragi gledalci, spregovoril še o mojem profesorju violine, ki je takrat me zelo zaznamoval, me zelo spodbujal in je potem mu je bilo zelo žal, da sem igranje violine opustil. Želel si je, da bi šla skupaj na srednjo glasbeno šolo. Potem sem z njim zgubil tudi stik, ker on ni bil tako izrečno veren. Mislim, da je krščen bil, kaj več pa ne.
In nikoli ni razumel, da sem se jaz odločil za duhovniški in redovniški poklic, čeprav mi nikoli ni zaradi tega ugovarjal ali me tudi pregovarjal ali celo zaničeval. Potem pa se je zgodilo nekaj neverjetnega. Že sam sem zasledil, da je bil povezan z skupnostjo neokatehumenov, z duhovnikoma Lojzetom in Janezom Oberstarjem. In zvem, da je vstopil v semenišče. In je potem vstopil v bogoslovno semenišče in študiral teologijo v Rimu. Zanimiva življenjska pot, pravzaprav. Zelo zanimiva življenjska pot. Ker je študiral glasbo v Moskvi, domnevam, da je zato želel tudi potem kot duhovnik, misionar v skupnosti neokatehumenov duhovnikov iti na vzhod in je dejansko šel potem tudi na vzhod, je študiral vzhodno teologijo in bil posvečen v duhovnika v Rimu leta 1993, star 53 let in sam sem bil na tem posvečenju. Kajti tudi sam sem bil takrat v Rimu in nekaj, kar je tako neverjetno, kar se mi zdi še danes tako neverjetno in čudežno obenem in navdušujoče, sem tega res izredno vesel. Kdo je ta duhovnik? To je Janez Bokavšek, ki deluje ali je deloval v Moskvi, na Slovaškem, trenutno pa ne vem točno, kje deluje. Z glasbo se še ukvarja? Tudi on še prime v roke večkrat violino, tudi kitaro igra po potrebi, kolikor mi je znano. Jasno pa je, da je to ukvarjanje z glasbo nekaj drugega kot prej, ko je bilo profesionalno. Ampak, rad povem tole, da vsak, kdor se je učil inštrumenta in se ukvarjal z glasbo, mnogi so se tudi profesionalno in so potem vstopili v svet misijona, duhovništva, redovništva, vse to, kar so se naučili, lahko uporabijo in uporabimo se tudi sam čutim tako za Božje kraljestvo, za širjenje evangelija, za gradnjo župnijskih in drugih občestev. Vaša župnija Štepanje vas je sicer zelo dejavna, bogata v kar se tiče skupin in tako, če omenim samo glasbene skupine, je zanimivo, koliko jih je, na primer, mešani pevski zbor Bizovik, mladinska glasbena skupina Štepanje vas, otroški pevski zbor Bizovik, pritrkovalska skupina Bizovik, pritrkovalska skupina Štepanje vas, vokalno-instrumentalna skupina in župnijski pevski zbor. Kaj naj rečem, to je prava armada enih pevcev in pevk. Očitno ste to glasbo in duhovno zasejali zelo uspešno v svoji župniji, kjer delujete. Moram reči na začetku dve stvari, da se sliši zelo bogato. Je pa tako, delujemo in delujejo po svojih močeh. Imamo tudi svoje težave in tako naprej. Ni vse tako idealno. Res pa je, da te skupine delujejo. Še posebej rad še enkrat poudarim, da mladinski ansambel ali mladinska glasbena skupina že dolga leta deluje. Iz nje in kasnejšega študentskega zbora se je razvila zelo zanimiva skupina, tako imenovani Vis Štepanja vas, vokalno-instrumentalna skupina. To so v glavnem mladi starši, ki so prej kot mladi prepevali, pridružujejo se jim tudi študentje.
Na podružnici imamo zelo ambiciozne animatorje in zborovodje za otroški pevski zbor. To je ravno na Bizoviku, ne? Pri ja. Svetem Nikolaju. Tako je, tako je. Potem seveda župnijski zbor se trudi po svoje in tudi bizoviški mešani zbor se trudi po svoje. Imamo vedno tudi težave s pevci, da jih je premalo. Seveda, kot vedno. Tako, no, ampak tu je ena pestrost, ki govori v tem, da mnogi v župniji prevzamejo odgovornost za skupine in tudi te skupine vodijo, da ni treba vsega župniku delati. V zvezi s tem rad tudi povem, da delujejo v naši župniji skauti, vse veje in so za našo župnijo res pravo bogatstvo. In ko gledamo mlade, prav ti, ki gredo skozi skautstvo, so res vsestransko oblikovane osebnosti, na katere se lahko zaneseš. Potem v župniji deluje tudi bratovščina odraslih skautov in druge skupine. Kako rečeno, prav je, da tudi laiki prevzemajo v cerkvi odgovornosti za skupine, da sodelujemo, da jim duhovniki dajemo možnost, da jih spodbujamo in spremljamo. In vesel sem, karkoli nam v tem oziru v naši župniji tudi uspeva. Sam osebno, kar se tiče glasbe, čutim, da imam nalogo in tudi možnost, da predvsem pri verouku spodbujam prepevanje veroučencev. In te pesmi vedno naredim za mesec, približno za mesec dni izbora pesmi, ki jih prepevamo pri verouku, tako ritmične, duhovne, kakor ljudske, zato, da bi bile zastopane vse, ker tudi ljudska pesem ali ljudska pesem, to so naše korenine in prav, da jih predamo našim zanamcem naprej. To in zelo se trudim, da poživljam ljudsko petje pri bogoslužjih. Spodbujam k temu tudi zborovodje in druge animatorje petja v naši župniji. Človek bi mislil, da nimate verjetno niti 5 minut časa pri tolikih aktivnostih in vse, pa kljub temu ste tudi skaut. Sodelovali ste pa tudi pri nastanku oziroma snemanju filma z naslovom Ana nikoli sama. Lahko še na kratko kaj o tem? Ta film je gotovo pobuda mladih. Iz naše župnije, pa tudi sosedne, mladi se povezujejo in so me preprosto samo pritegnili k sodelovanju, ker sem tudi projekt sam pozdravil. In tudi drugi brati kapucini, kot je brat Joško, ki nekako je prevzel glavno vlogo v tem filmu, sodeluje. V redu, tako najin pogovor sma počasi doromala do konca, vendar skoraj, namreč slišala bomo še Zapuščam vam svoj mir, pa kar prosim, če prisluhnemo. Zapuščam vam, svoj mir vam dam. Širite ga v svet, zaupam vam, življenje dam. Širite ga v svet. K tebi prihajam, Gospod, truden in obtežen. Včasih preplavlja me svet in tvoj glas bi slišal spet. Zapuščam vam, svoj mir vam dam. Širite ga v svet, zaupam vam, življenje dam.
širite ga v svet. Ti, Jagnje Božje, si kruh, ki prihajaš k nam z neba. Začutil toplino bi rad objema tvojega. Zapuščam vam, svoj mir vam dam, širite ga v svet, zaupam vam, življenje dam, širite ga v svet. Spomni se me, o moj Bog, zaupam besu Bog. In grehe odpusti mi vse, ki storil sem jih že. Zapuščam vam, svoj mir vam dam, širite ga v svet, zaupam vam, življenje dam, širite ga v svet. Ko me življenje zlomi, ljubezen greje me. V šibkih trenutkih dneva besede slišim že. Zapuščam vam, svoj mir vam dam, širite ga v svet, zaupam vam, življenje dam, širite ga v svet, zapuščam vam, svoj mir vam dam, širite ga v svet, zaupam vam, življenje dam, širite ga v svet. Dragi gledalci, zanimivih gostov nam tudi v bodoče ne bo zmanjkalo. Lahko nam tudi pišete na elektronski naslov jubilate@exodus.si, kjer nam podate tudi kakšne svoje predloge za goste, koga bi si želeli v oddaji videti, slišati in čigavo glasbo poslušati. No, naša tokratna oddaja je žal že pri koncu. Upam, da vas je obogatila in se vidimo prihodnjič. Lepo pozdravljeni.